Predmet menedžment človeškega kapitala naj bi študentom omogočil zmožnosti analize ter razvoja rešitev na področju strategije razvoja človeških virov ter uvajanja in izvajanja praks menedžmenta človeških virov, kar lahko preko prispevka k razvoju človeškega kapitala v organizaciji pomembno vpliva na inovativnost organizacije ter njeno poslovno uspešnost. Predmet izvajava dva izvajalca. Oba izhajava iz podjetniške prakse. Kot profesor na MFDPŠ delujem sicer že preko 10 let, predtem pa sem dolga leta v lastnem podjetju ter v nekaterih tujih podjetjih izvajal konzultantsko in tradersko delo na področju prodaje in vodenja. Alenka Brod je že dolga leta podjetnica, lastnica in direktorica podjetja Racija Razvoj, kjer se ukvarja s svetovanjem, usposabljanjem, headhuntingom, izvajanjem kadrovske funkcije in podobno. V 9 srečanjih bomo opredelili in diskutirali o kadrovski funkciji v podjetjih, njeni vlogi, kazalnikih merjenja njene učinkovitosti, kadrovski strategiji, praksah dela za ljudmi, pa tudi družbeni odgovornosti kadrovske funkcije. Povezanosti človeškega kapitala in kadrovskega menedžmenta ter sinergičnem vplivu enega in drugega na inovativnost v podjetju ter njegovo poslovno uspešnost. Menedžmentu kompetenc, pri čemer se bomo še posebej posvetili pojasnilu, kaj kompetence pravzaprav so, ter razvijanju kompetenčnih modelov in uporabi kompetenčnih profilov. Menedžmentu uspešnosti, kjer bomo spoznavali metode in procese ocenjevanja delovne uspešnosti, vključno s pojmi, kot so letni razvojni pogovori ali vodenje s cilji. Razvoju kadrov, kjer bomo spoznavali mnoge vidike in metode le-tega, naprimer mentorstvo, menedžment talentov. Skušali bomo s praktičnim razmislekom razvijati sisteme usposabljanja v podjetjih, ob tem pa bomo razmišljali tudi o pogojih, ki velja v podjetju ustvariti za prenos usposabljanja v vsakodnevno prakso. Voditeljstvo in notranji komunikaciji, kjer bo poudarek na orodjih interne komunikacije, sporočanju povratne informacije zaposlenim ter teorijah vodenja. Na zadnjem srečanju bodo skupine študentov predstavile svoje izdelke, vezane na zasnovo kadrovske funkcije v podjetju. To bo hkrati tudi ena od ključnih aktivnosti in obveznosti pri predmetu. Pri predmetu ne bo končnega pisnega izpita, končna ocena bo rezultat sprotnega sodelovanja. Slednje bo potekalo v pretežni meri preko e-učilnice. V njej bodo namreč potekali kvizi, oddajanje sprotnih individualnih nalog ter oddaja skupinske naloge. Kot sem že omenil, bo slednjo treba predstaviti tudi v živo na zadnjem srečanju. V e-učilnici in v uvodnih drsnicah so zapisani tudi datumi oddaje posameznih aktivnosti. Naslednje je treba biti pozoren, saj sistem ne dopušča kasnejših oddaj. Glede literature velja izpostaviti, da je v e-učilnici moč najti večino beril in ostalih gradiv, naprimer spletnih vprašalnikov in obrazcev oziroma predlog. Eno izmed priporočenih beril je tudi knjiga Ravnanje z znanjem, ki pokriva precejšen del vsebine predmeta Sistemi menedžmenta znanja. Želim vam uspešen študij.